Dobrodošli nazaj v Daj ta teden z Juretom Godlerjem. To je rubrika Vizavi. Nocoj pa z menoj univerzitetna diplomirana novinarka Jasna Kulja. Jasna, dobrodošla. Živjo. To, da se poznava od prej, ne igra nobene vloge danes. Ker greva kar leta nazaj, ne? Ja. Spoznala sva se na radiju Gaga približno 20 let nazaj. Nihče nima tu protekcije. To je zasliševanje, to je intima in tudi to, da si bila pri meni 15 let nazaj doma, pa da sem ti plošče vrtel, to ne igra nobene vloge. Kot da se ne poznava. Se spomniš tega? Ja. Nisem te navdušil. Ne, lahko bi rekla, vrtel si jih za manj, ampak pazi, jaz sem mislila, da vrtel je pa nič ni bilo. A je on, se mogoče pa on sploh ni hotel, da bi kaj bilo, a spomislila na to? Mogoč ga pa res zanima, kaj si mislim o Mozartu pa o Wagnerju. Ne, jaz sem bila malo zmedena, iskreno ti povem, navajena sem bila v tistih letih, da desti so planali, ne? Pa pa ta tam plošče vrti. Ne, eni smo pa počasni. Ja. Eni počas začnemo in se širimo kot tumor. Ja, in pa gremo mi domov in rečemo, ah, itak je gej, ne? Ja. Tako da, v bistvu, ni se nama išlo, no. Zelo travmatičen spomin. Ja, resno. Mogoče bomo to zrezali ven z intervjuja, kaj smo zgodili. Diplomirana novinarka, delala na Radio Slovenija, na BBC-u, pristala pa v zabavništvu. Zakaj se to zgodi? BBC, raketa pod kozovcem. BBC, raketa pod kozovcem. Kako pride do tega? Ja, jaz sem po horoskopu strelc, ne. Nas ne moreš ti ukalupati, pa to, ne. Zdaj, eni moji sodelovci iz Vala 202, skupaj smo prišli na radio, oni so še zdaj tam. In so srečni. Oni so srečni. Vsi? To zdaj ne vem, ker nimam toliko stikov z njimi, ker jaz sem po mojem za njih tudi malo čudno, le, kaj smo jo zgajali, zdaj pa take oddaje, pa to. Jaz sem vmes pač toliko različnih stvari počela, da jaz pač tak čovk sem. Uživam, da kaj novega doživim. In evo, uživala sem v Londonu, uživala sem na BBC-u, ko so prišle pa te slovenske ponudbe, celo pač oddaje z res to etnološko, tudi glasbeno, te slovenske zadeve. Sem pa glih tako v tem uživala. Je pa res, da to marsikdo težko razume, ta preskok. Se pravi, ti bi bila tudi srečna, hočeš povedati, če bi tam ostala, pa bi si pisarno predstavila Bangladeš. Zakaj? Jaz bi raj v Londonu ostala, pa delala na BBC-u. Na jezik glih Bangladeš ni neka dežela, kjer bi se cedilo med in mleko. Ne, sem mislil lokal. Ej, v Bangladešu, v lokalu, sem bila pa prvič, ti povem, mislim, 20 let tam okoli sem hodila, 10 delala, pa 20 let je že od tega. V Bangladeš našla prvič s Tilno Martačem, pred prvo oddajo Radio Gaga, zdaj nova generacija. Tako prav rekla sem, a to je zdaj ta Bangladeš, tako bil je čas, da ga tudi jaz spoznam. Čeprav mislim, da si ena redkih, ki je prišla ven iz Bangladeša. Morala sva, oddaja se je začela, pa oba sva bila malo živčna, pa tako da sva morala ven, samo kofe sva spila. Tilan je moral poleteti po lista, kaj je parking moral še plačati, bil je tudi moj šofer tist dan. Radio Gaga, Helena Blagne. Ja. Je to lik, ki je našel tebe, a je bil to lik, ki si ga našla ti? Ne vem, meni je ta najin odnos. O tem odnosu me veliko ljudi tudi sprašuje, kako ona gleda. Ampak mene, kako ona gleda, to je vprašanje, ki meni ni zanimivo. Jaz, kako ona gleda, kaj imam jaz s tem? Jaz sam vem, da je ta lik vame vstopil, ko sem bila že otrok in kar nekak noče ven. Ampak to je vstopil tako intenzivno, da jaz, mislim, ne vem, če mi verjamete, ampak jaz vem, kaj ona čuti. Ne vem, če ona ve, da jaz vem, ampak jaz jo res njo res čutim. Jaz čutim, da je blefera. Jaz vse vem. Ako tudi uporabiš pri drugih ljudeh ta talent? Veš, kaj zdaj jaz čutim, recimo? Vsak si pri sebi domišlja, da zelo čut človeka. Jaz si lahko domišljam, da imam ta šesti čut, ne? Ampak ne moram pa toliko z gotovostjo trditi, kot lahko pri Heleni. Tam pa točno vem. Zdaj si pa predstavili, koliko je bilo težko meni kot otroko, ki je vame vstopila ta neka, takrat je bila stara, 30-40 let stara ženska. Dobro. In je kar mogo bila. Ledena kraljica. Ja, zdaj, je ona ledena ali ni ledena. To zdaj ne veva čist, ne. Ste si karakterno podobni. Ja, kaj pa vem, ne, malo te nečimrnosti, ki jo jaz čutam pri njej, je tudi v meni.
tudi danes ni na ključje, ne, da sediva tako, da imam jaz levi profil. In hvala Bogu, ti si bil gentleman, ti si se elegantno, všeč mi je to pri tebi, ti si gentleman. Jaz sem gentleman, čeprav zdaj mislim za nazaj, zato sem te vprašal, če veš, kaj čutim. Bi vedela, da zdaj v glavi razbijam tisti preklet gramofon. Hudičev. Imaš tudi plašč en, ki ga uporabljaš samo na nastopih? Ja, res. Ta je spravljen v neki garaži? Ja, v moji garaži, ki je polna cvička. Noter imam ful cvička, pa ta pelc montel za ponašanje Helene. Če ga daš zdaj na bolho in napišeš pelc montel, ki ga je Jasna Kuljaj uporabljala pri vseh nastopih kot Helena Blagne v 20 letih, koliko misliš, da bi bila končna cena na garaži? Jaz sem ga kupila od kolega Gorazda Dominka, od njegove mame. In sem dala mensa z izanga ene 60 evrov. In zdaj mi že počas razpada. Tako da kaj dost vreda ni razen te neke, ampak on res razpada. Ampak to zato, ker na vsaki žurki mi ga kar vzamejo, pa si ga podajajo in so čist srečni, če so pol. Tudi taki resni ljudje so bili srečni, ker so v tem plašču plesali na plesišču. Kot voditeljca si se v življenju znašla v ogromno reality šovih. Ja. Je to žanr, ki bi ga Jasna doma pogledala, ali se takšnega žanra v zasebnem življenju brani? To pa je kar, ja, vprašanje težko. Zdaj, jaz bi ga pogledala, ampak predvsem zato, da vidim, kako je iskreno, kako je produkcijsko narejen. Zdaj, kdo je v resnici, koga zaljubljam, pa kdo ni, mene ne zanima pri resničnostnih šovih. Spravo, ne spremljam točen, jaz gledam, aha, tam sta se dva skregala, a bo zdaj izjava, a bo zdaj ona povedala, kaj si misel, ali ne bo povedala, kaj si misel. In če tega ni, jaz se pol razburam, doma gledam, to ni v redu, mi moramo slišati, kaj si ona zares misel. Prav, če smem zdaj takole povezati s tem, kaj si rekla, zdaj pa že skoraj zvenim kot čolnik. Če pa smem tako povezati, da si od nekdaj razmišljala producentsko. Ja, mene je od nekdaj zanimala televizija. Se pravi, meni je vse en BBC ali pa Raketa pod Kozovcem, ki je mi grede nikoli nisem vodila. Moja oddaja se imenovala Na zdravje. Ja, hvala. No, mene je zanimala televizija. Ustvarjanje televizije. Ker jaz, ko sem bila majhna, moj bog je bil Mario. Nisem bila jaz otrok narodno zabavne glasbe. Jaz sem vedela, aha, če hoče delati televizijo in če mi ponujajo to oddajo, mu pa to naštudirali. Pa sem pa naštudirala zdaj, ne, malo je dobro vedeti, ne, ločati Lojze Slak, a vse ni slabo, ne. Si imela kdaj priložnost z njim sodelovati? Lojze Slak je... Z Marijem. A ja, z Marijem. A ti lahko še v Lojze to povem, no? Ja, prosim. Ker sem tako, komi sem prišla na to sceno, pa je Lojze slišal, da je tam ena, ki ponaša malo Heleno, in nekega dne jaz hodam po ulici in mene kliče Lojze Slak osebno in me vabi na neko prireditev, boš videl, kaj dela Dolenc, in takrat se je pa meni zdel, wow, ne? Zdaj, Mario, z Mario, jaz sem bila pol večkrat njegova gostja, je pa res, da, ker sem bila še vajenc na Valu 202, ker sem bila zelo pridna in zelo zagnana, sem pisala za hišni časopis RTV-ev Kričač. Kričač. In tam me je urednik poslal, da naredim pogovor z Marijem. In sem pač naredila pogovor z Marijem za našo interno RTV revijo. In takrat me je Marijo res, tako me je gledal in je rekel, ti si kar, pa pismena si, videl je, da vejce stojijo, to je videl, da se mu je zdel fajn. Kar je redkost na RTV-ju, ne? Da nekdo je pismen in da ni prišel po vezah, ampak je napravil audicije in tako naprej. In to sem bila jaz. In poglej, kako so me pol zavrgali. To je še zdaj bolečina, ampak ne pejva v to. Ne briga me za RTV, ma briga mene. Nisem človek, ki bi odpiral stare rane. Hvala. In jih solil, tako rekoč. O, hvala, Jure. Pojdi raj na druge teme. Se pravi RTV, kaj je bilo s tem? Hecam se seveda. Jasna, zdaj si zaposlena. Končen. Nisi več estradnica, zdaj si delavka. Zdaj je konec romantike, zdaj si arbajterka. Hodiš na avtobus tudi. Ješ v menzi. To men, nič od tega nič ni slabega. Jaz smo to čist rada. Celo znanič, ko sem šla na radio, ga mi je taksi pred nosom ušel in sem šla pač spetko, tako kar nekoč, spetko do radija. Men se je zdel top. Sem tudi ljubitelj menz. Vsi na planetu vejo, ker sem jaz imela vdajo. Mi smo tako gledali, da smo vdajo hitro zaključili, da sem jaz lahko šla gor v menzo jest. Pač lakota. Si pogosto lačna. Je pogosto lačna in rada imam velike porcije. Torej, menzo je top. Pa še pocen. Kaj češ bolj? Dobro. Se štemplaš? Zdaj me je doletel tudi to. Se štemplam, ampak čist na 8-urni delovnik pa jaz ne moram pristati. Ker jaz nisem fizični delavc. Moje delo je mentalno. Nekdo mora stuhtati program. A je tako?
To je res. No, in tukaj ure nimajo veze, jaz lahko celo noč tuhtam, kdo mi bo pa te ure obračunal? Koliko je bilo najdlje, kar sem tuhtala? Si zdržala? A na eni točki? Nekako 4 ure zdržim na eni točki. Tok traja naš popoldanski program, čigar producent sem in bdim nad tem programom in nad voditlji. Kaj nad voditlji, kaj to pomeni? Ja. Jih učiš, jih treniraš? To pomeni, da imam pač dokaj mlade voditlje, okay, ki pa pri svojih zgodnjih 20-ih še ne vedo vsega, kar veš ti, ki si nekje tam blizu 40. Ne? To pomeni, da jih je treba malo povoditi. Pozna 30-ta si jaz rečem. Ja, no tam, hvala, no. Jo, tam nekje smo. No, in jih malo moram pomentorirati, ker to kar rabijo, ker tudi okay, treba obvladati ene stvari, ne? A bi bil jaz primeren za voditelja na veseljaku? Ja, zdaj, kot prvo, dobro je kaj znati, se pravi, je treba recimo znati, bi znal sklanjati ansambel Saša Avsenika, recimo. Ja, to je ne smisel, da boš rekla bolj, da je treba poznati estrado in ansamble in to. Seveda, treba je poznati, treba je pa tudi znati govoriti, a ne? Torej, če sklanjava ansambel Saša Avsenika, da slišam. Ansambel Saše Avsenika. Ja, narobe, je že gledaj narobe. Saši Avsenik. Če je on Sašo, on je Sašo Avsenik. Ne, na jugu imajo ime Saša, mi imamo pa Sašota. Sašota. On je Sašo Avsenik. Dej pa probaj če enkrat. Ansambl Sašota Avsenika. Ja, ne, ni, ne, ni. Nisi za veseljaka, sorry. Zdaj, če greva še dlje. To je bolj naporno, kot sem si mislil, da bi lahko bolj na veseljaku. Ja, če je on Sašo, pol je Saša. Komu dam jabolko? Saši. Sašu? Ok, zdaj se malo hecaš, ej. Ne. Dejva videti, kako bi ti šlo branje prometa. Dejva tole mi preber. Ok. Duplica. Bravo, pri kamniku, bravo, greva naprej. Kotlje. Ne, to si se zanjela zmotil. Kotlje. Kotlje, kotlje. To je tam, kaj je prej že hovoren z doma, pa moja babica je bila. To sem gledal. Ampak včasih mi kdo v program prebere kotlje, kaznorim. Greva naprej. To me glava boli. Topolšica. Bravo, ker mrsik daj se kakšenmu voditlu, kakšen č notar urine. Kje vidiš č, ga ni. Presežem, da sem se zdaj že dvakrat trudil na robe zgovoriti, pa je bilo prav. Dobre polje. Ne, tudi na robe. Dobre polje. Dobre polje. Ampak to so... Ampak presežem, da sem slišal že dobre polje. Ja, ljubljančani rečemo... Dobre polje. Ja, ja, ampak to so kar pasti, ki čakajo na voditle. Ok, to je tipično past. Čakaj pa je gor, da vidim. To je narejen za to, da bom zdaj na robe povedal. Ja. Rakičan. Bravo, vse bi bil za bralca prometa bi bil. Tist bo morala pa še malo sklanjati, ne? Ensembl Saša Avsenika. Znam pa reči tist kraj pri Metliki. Kater? Črnumelj. Ja, ampak lahko, da je to korektno in pravilno, ampak jaz sem pa proti temu. To, kar pa splošna raba, kar ljudstvo ni sprejelo, jaz sem proti temu, pa se lahko v ne vem, kjeri pisarni na glavo postavijo. Hočem pa, da je prav, sam da ne pretiravamo. Smo Slovenci malo SS-ovski do jezika našega. Ja, takole je. Smo, ne? Kako ne ti rečem? Nikoli ga ne moraš obvladati, ker slovenščina ima take neke trike, da ga ni, ki bi lahko rekel, jaz znam slovensko. Slovenski jezik je naš prvi tuj jezik. Ja, pa pa še zvečer Cankarja vzameš, pa viš, da pa spoh ne razumeš. Ja, jezik se razvija, ne? To so starejše besede, ki jih mladina danes redko kdo razume, ne? Ja, treba malo brati knjige. Jaz bi spodbujala mlade voditle. Ni to sam biti lep, pa ho, ne? Ne, tole mi je kar oči odprlo. Po vseh teh letih, po 20 letih dela na televiziji, da vem, da v bistvu nič ne vem. Ne, sej, nekaj na glasi so ti šli dober. Nekaj je šlo, ampak to je bil vse gamble. Ja. To je bilo vse kockanje. Si pa tudi, če še zaključiva, avtorica besedil narodno-zabavnih skladb, oziroma zabavnih skladb, recimo, ne, narodno-zabavnih. Kukakol. Zadnja skladba je bila Na pumpo, Čuki in ansambl Stil. Ja. Čez milijon ogledov. Ja. Kar pomeni, da je skladbo vrtelo že skoraj vsako slovensko gospodinstvo. Je tako? Bi rekla, da ja. Skoraj da. Ozadje morda? Mislim, v mladosti si rada poslušala Guns N' Roses. Ja, zaljubljena sem bila v Axla. Potem si pa pristala... Kurt Cobain! O, da jaz nisem šla na un koncert v Tivoli, mi je še donžal. Potem pa si pa pristala na Jožetu Potrebuješu. Kaj ima Jože Potrebuješ, kar Axl Rose ni imel? Ja, pa sej... Ne, sej, kako misliš, ni imel. Z Axlom se nama ni išlo za geografske razdalje, a ne? Zdaj bi pa rekla, da je bila glasba
iskrena od Guns N' Roses, ne? Iskreno romantična. Ne? Jožetova je iskrena žurerska. Ja. A, ne? Pri njemu ja. Stvari štimajo. A je tako? Ja. Ma svojo, stvari imajo svojo logiko. In jaz, meni so všeč stvari, ki imajo svojo rap in glavo. In če je na pumpo žurerski komad, naj bo žurerski komad. In je žurerski komad. In se mi ne mečemo peska tudi v oči. Globoko sporočilna, krokodilčki v očeh. Tle moraš drobni tisk, brat. Lej, jaz se bom zdaj poglavljala v svoje pesmi, a ne? In te pesmi, ki jih naredim pod mentorstvom Jožeta, imajo logiko. Se pravi, iz prvega placa nas vam vržejo, iz drugega nas vam vržejo. Se, pri slovenskih pesmih večkrat pogrešam, da nimajo svoje logike, da kar nekaj so nas, pa se pa čist narobe konča, vse ni skladnosti. Betega. In kje je ta pumpa, ki je še odprta? Ja, ne vem, vsak ima svojo, a ne? Jaz ne vem, kjero greš ti. Jaz vem, na kjero sem šla jaz, kdaj, v norih časih. Ne? Zdaj že dolg, ne? Dolg že. Jasna, najlepša hvala, da si bila naša gostja, da si se odprla na način, na kakršnega še te nismo videli. Ja, a sem se? Zelo. Jaz sem zvedel stvari o tebi, ki jih ne bi na pijači nikoli. Sej nikoli nisva šla na pijačo. To je pa tudi res. Hej, preden greš, klikni tukaj in se naroči na naš YouTube kanal. Imamo pa tudi TikTok, Instagram in Facebook, tako da le urno, le urno.